Živjo, Andreja iz Mavrične ideje tu. Danes bom naredila eno voščilnico s pomočjo Elten U Stencil šablone. Ta je posebna zato, ker ima dva izreza na eni te površini, ki pašeta lepo skupaj. Uporabila bom samo eno distres okside blazinico. Je pa tale moj čopič označen za vse zelene barve. Zato barva ni čisto identična tej na blazinici, ampak se še odprej malo nekih zelenih barv pozna, kar me pri samem končnem izdelku ni motilo, se je tako nastal še več teh zelenih odtenkov. Je sistem purple tape, vijoličnim trakom, stencil šablono takole pričvrstim kar do zadej, da potem delo poteka lažje. Zdaj, tale šablona je precej delikatna in sem bila z nanašanjem barve kar lepo nežna. Spreminjala sem smer nanosa, tako da se te tanki delci šablone niso preveč premikali, da bi bil nanos čim bolj natančen. No, tole je prvi nanos, s čopičem dobimo res tako zelo, zelo nežno barvo. In tukaj zdaj pride na vrsto ta drugi del stencil šablone, ki jo lepo poravnamo, se da kar enostavno to namestiti, majčka ne treba pogledati. In tist purple tape je ostal zadej, tako da sem samo s prstom ponovno ga pričvrstila in lahko nadaljevala z delom. Ta druga plast sem želela, da je intenzivnejše barve, zato sem uporabila ta aplikator z gubico in ga pravzaprav kar vtisnila v stencil šablono. Nisem prav dosti levo-desno premikala, ampak bolj sem tapkala noter v globino, zato da bi se barva nanesla čim bolj natančno v te drobne odprtinice. Na tak način lahko zelo hitro izdelamo večje število voščilnic. Seveda bi lahko uporabila več barv, ali pa mogoče kakšno teksturno pasto ali kaj takšnega. Sem želela narediti voščilnico kar se da enostavno, zato sem na pavs papir dala samo še voščilo in pa nekaj novo belih perlic. Okrasila sem tudi kuverto. Lep pozdrav, do naslednjič.